Sneženje, ki je naše kraje zajelo že v petek zvečer, je ponovno povzročilo velike težave, največ prav v prometu. Zaprti sta bili državna cesta v Zgornji Vipavski dolini in hitra cesta med Razdrtim in Vipavo. Največ težav so cestne službe imele z odstranjevanjem snežnih zametov, ki jih je gradila burja. Ponekod so zameti ustrajali še vso soboto. Na hitri cesti so tovornjakarje izločali že na bazari, zaradi česar je nastala dolga kolona in občasno ovirala promet med nekdanjim mejnim prehodom in cestninsko postajo, vendar večjih težav ni bilo. Drugače je bilo na Ajdovskem, kjer je v zametih ostalo kar nekaj vozil in je bil dostop do mesta povsem onemogočen. Več kot 100 tovornih vozil so morali reševati tudi na hitri cesti, saj tovornjakarji smeri Ljubljane niso upoštevali prepovedi in opozoril. Snega v Vipavski dolini očitno ne jemljemo resno, mogoče pa smo se ga le odvadili, a dejstvo je, da nas sneg decembra le ne bi smel presenetiti. Avgusta zelo, a po zimi bi kljub predkosti moral preiti v zavest slehernega. Tudi tisti, ki so v soboto nameravali skoristiti za nakupe v sosednji Italiji in so svojo nepripravljenostjo in neposlušnostjo povzročili veliko zmedo na primorski avtocesti in za kar nekaj debelih ur obtičali v snegu. S tam pa tudi ovirali delo cestnih služb, ki tako niso mogle ustrezno očistiti cestišča.